Zdaj pa slaba novica za ljubitelje športne vadbe. S tem tednom so svoje vrata zaprli fitness centri v vseh rdečih regijah, med drugim tudi v moji mater. Pa li zdaj, ker sem res hotel iti. Zdaj sem pa res hotel iti. Dobro, to sem že rekel spomladi, ampak zdaj sem hotel pa res začeti buildati. Presežem. Lep tork, ne, ampak zgleda ne mogu izkoristiti svoje letne karte. Jaz nisem nič kriv, imel sem namen nit, ampak tako pač je in tega se ne da rešiti. Letne karte bodo v fitnesih praviloma podaljševali. Če bo prišlo do zaprtja, bomo vsem strankam podaljšali karte. No pa pizda, ne morate nam podaljšati karte! Eni smo računali, da lahko to korono uporabimo kot izgovor. Če podaljšajo kaj, mogo jih januarja začeti hoditi kot največja gužva. Zaradi novoletnih zaobljub. Če že podaljšujete, daj vsaj do februarja, takrat večina že odneha, pa dela sem še vaje za biceps. Fitness pa ni edina športna vadba, ki je ta teden doživela prepoved. Dodatno žalost ljubiteljem športa je namreč prinesel ukrep, ki omejuje organizirano vadbo. Tik pred tem smo do veljavo stopi tretji paket oranžne faze, da zaprejo gostinske lokale, fitnese in športne objekte za amaterje za skupinske športe. Halo, komu ti je amater? To, kar mi z dečki počnemo vsak torek, to ni amaterski šport, mi smo profi! Mi imamo drese, na katerih je logotip našega uradnega sponzorja. Če jih Lojze pozabi prines, pa če igramo majice proti brez majic. Pa prosim lepo, tle nobenega amaterstva. Amateri so oni, ki igrajo zunaj, na travi ali pa na betonu. Ne pa mi, ki imamo za 45 minut zakupljeno telovadnico srednje poklicne šole. Come on! Mi igramo ne glede na vreme. Edini način, da nam odpade trening, je, če pozabi Stanko žogo prinesti od doma. Pa gremo pač direkt v gostilno. Pa še to k našemu sponzorju. Kot če nam hoče država ukiniti treninge, ker nismo dosti profesionalni. Bomo pač spremenili ime kluba iz športno društvo Krigl v FC Krigl United. Kaj? Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.